Predstavil vam bom vozilo Audi A3, letnik izdelave 2018, 14.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je brez poškodb, v odličnem stanju. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo, brez poškodb, odlično ohranjen. Zaščita podvozja, na levi strani ter na desni strani, vse odlično ohranjeno. Prav tako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobrem stanju, brez poškodb, z zelo malo površinsko praskico. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018, s 7 mm profila. Prag vozila na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj desno, z nekaj malimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, nekaj malih površinskih praskic. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila.